Še enkrat hvala za besedo. Sem Sebastian Huš in prihajam iz Visoke šole za tehnologijo polimerov. Danes vam bom pa na hitro predstavil primer proizvodnje polihidroksialkanoatov iz odpadnih snovi. Pa če kar začnemo. Bioplastika, tako kot je že gospod Kržan omenil, gre za družino biorazgradljivih polimerov, narejenih iz obnovljivih verov. Ti sledijo zaprtemu življenjskemu ciklu, to se pravi biorazgradljivi do bio, pardon, bioobnovljivi do biorazgradljivi. Glavne vrste na tržišču so trenutno narejene iz celuloze, oziroma na osnovi celuloze, na osnovi škroba, na osnovi polimlečne kisline in pa četrta skupina so pa polihidroksialkanoati. To so termoplasti sintetizirani v bakterijah, sintetizira in shrani kot znotraj celične rezerve jih lahko več kot 250 različnih vrst bakterij. Imajo zelo podobne lastnosti kot konvencionalni polimeri oziroma plastike, kot so naprimer polipropilen ali polietilen. Razgradijo se s pomočjo znotrajceličnih depolimeraz in sicer pod anaerobnimi pogoji v vodo in ogljikov dioksid in pod anaerobnimi pogoji v vodo in metan. Tu na sliki zdaj vidimo te znotrajcelične rezerve, to so te bele granule v celici bakterij, ki jih bakterije v času, ko nimajo hrane, rabijo kot, tako kot mi, naprimer glikogen, kot je že gospod Kržan omenil. Trenutno temelji proizvodnja na uporabi čistih kultur in pa čistih substratov. To znatno zviša sam proizvodni proces, zaradi same potrebe po kisiku med fermentacijo in pa, ker je potrebna tudi sterilizacija opreme. Te stroške je možno zmanjšati z uporabo mešanih kultur, ki se jih, na primer, dobi iz kakšne čistilne naprave in pa z uporabo substratov, ki so pač bogati v ogljiku in nastanejo kot kakšen stranski proizvod v industriji. Ti postopki se že nekaj časa preizkušajo in najboljši rezultati so bili dobljeni pod pogoji aerobnega dinamičnega hranjenja, kjer se izmenjuje obdobje presežnega vira ogljika z obdobjem stradanja. To pomeni, da damo mikroorganizmom nek vir ogljika, ali so to sladkori, ali bilo kaka oblika ogljika, potem pa jih stradamo. Zato je se pač optimira ta cikel in po takimi pogoji mikroorganizmi tekmujejo za preživetje. To se pravi, da preživijo tisti, ki so sposobni shraniti največ teh zalog, ostali pa žal odmrejo. Ja, ta naloga, to sem pozabil omeniti, je nastala v sklopu moje diplomske naloge, ki sem jo opravljal na univerzi v Aveiro na Portugalskem, ki so tudi zelo močni v lesni industriji in imajo tole odpadno sulfitno tekočino, ki nastane kot stranski produkt predelave lesa, kjer odstranjujejo lignin iz lesa. Ta tekočina je zelo bogata z ogljikom in je tudi zelo poceni, ne, ker je odpadni material. Za samo fermentacijo je pa žal potrebno nekoliko pripraviti oziroma odstraniti te kontaminante. Mi smo za naš proces najprej znižali pH, ker vsebuje ocetokislino in je potrebno za samo fermentacijo se rabi okoli pH okoli 7. Potem smo tekočino zračili, da so se posedle vse primesi, potem smo pa tekočino enostavno prefiltrirali skozi filter papir. Sama fermentacija je potekala v reaktorju, opremljenim z dovodom zraka, z dovodno pumpo, potem odvodno črpalko, z mešanjem, z pH-metrom in pa z merilcem oziroma senzorjem zraka, kisika.
Noter smo dali aktivno blato, ki smo ga dobili iz okoliške čistilne naprave. To se pravi, to je bila mešanica bakterij, neznane sestave. In postopoma smo dovajali to sulfitno tekočino, ki je predstavljala vir ogljika. Sam cikel je bil sestavljen iz, najprej 30 minut smo praznali reaktor na polovičen volumen, potem je sledila 15-minutna pavza in pa 15-minutno polnjenje reaktorja z novim substratom. Dolžina cikla, celotnega cikla je bila najprej 12 ur, ampak smo videli, da ta naš ogljik ni popolnoma porabljen in tudi ne prije do tega, do pogojev aerobnega dinamičnega hranjenja. Zato smo podaljšali na 24 ur. Naša fermentacija je potekala 72 dni, medtem smo opazovali temperaturo, pH, koncentracijo kisika, porabo ocetne kisline in sladkorjev ter koncentracijo dobljenih polihidroksialkanoatov. Zdaj na naslednjem slajdu so prikazani trije grafi, in sicer dan ena pomeni začetek tele fermentacije. Tule pokažem. To je razvidno na prvem grafu, da fermentacija še ne poteka, ker je koncentracija kisika je še dokaj visoka, količina sladkorjev in pa količina ocetne kisline se pa s časom poljubno spreminja. Tako da v tem primeru se še mikroorganizmi niso prilagodili na aerobno dinamično hranjenje in še tudi verjetno ni bilo dobenih polihidroksialkanoatov v samih mikroorganizmih. Potem na naslednjem grafu vidimo, da se postopoma mikroorganizmi prilagajajo na te pogoje aerobnega dinamičnega hranjenja, ker se količina zraka se v reaktorju zmanjša, prav tako se pa tudi manjša ta koncentracija sladkorja in pa koncentracija ocetne kisline. Pri dnevu 17 pa vidimo, da so se že mikroorganizmi zelo prilagodili. To se pravi, da so priživeli tisti, ki so sposobni hraniti te zaloge polihidroksialkanoate. To je razvidno iz same koncentracije kisika, ki se takoj po dodatku, to je, kot sem prej omenil, 60 minut, se koncentracija kisika zmanjša na nič. Prav tako se pa tudi je razvidno, da se porabljajo sladkorji in pa tale ocetna kislina. No, naslednji slajd pa prikazuje te naše mikroorganizme. Te bele pege sicer se zelo slabo vidi, so pa polihidroksialkanoati. To je v bistvu dokaz, da je možno, da je proizvodnja polihidroksialkanoatov možna iz odpadnih snovi, kot so mešane mikrobiološke kulture iz čistilne naprave in pa za uporabo substrata, kot je odpadna sulfitna tekočina, ki je tudi odpadni stranski proizvod lesne industrije. Najvišja koncentracija dobljenih polihidroksialkanoatov je bila v našem primeru 29%. Sicer to res ni primerljivo z proizvodnjo v industrijskem merilu, kjer je koncentracija približno 90%, ampak je to še zelo neoptimeren proces in mislim, da pač ima smisel še nadaljevati v teh raziskavah, da so kar obetavne. No? Tu bi pa jaz tudi zaključil. S predavanjem se zahvala za pozornost.